Cenjene obiskovalke, pozdravljeni na mojem dvorcu, Batjanijevem dvorcu. Sem grof Sigismund Batjani in kot vam seže pogled, to moje dvorec. Dvorec zgrajen leta 1820. Stoji v prostranem parku s mogočnimi hrasti in nekaterimi eksotičnimi drevesi, ki sem jih dobil v dar. Že 196 let, kar verjemite, ni malo. Tukaj živim z ženo Johano in 8 otroci grofovske modre krvi. Dragi moj Sigismundus, verjetno si mislil, da to dvorec najin je. Oziroma bil je, saj ga je napadel z občasa. In verjetno si želel ravno danes povedati, da predaja v ključe najinega dvorca, Batjanijevega dvorca. Ja, draga, kot vedno imaš prav. Vse sem rekla in zato sva zelo vesela. Ja, draga Johana, ti si vesela. Ne, dragi moj grof, midva sva vesela. In prosim, ne vidiš, koliko ljudi se je danes zbralo na tem veličastnem dogodku. Dragi moj, požri svoj ponos in bodi ponosen ob tako dobri kopčiji. No ja, draga Johana, spet imaš prav. Kar z 196-letnim dvorcem, nepremično kulturno dediščino, sva uspela narediti zelo dobro kopčijo. Dragi moj Sigismund, ravno to ti hočem dopovedati. Kopčija res bila je ta prava. In ubila sva 2 muhi na en mah. Prodala sva propadajoči dvorec in ravno midva vodiva 16. občinski praznik občine Tišina in otvorila bova zdravstveni center. Dragi moj grof, si pripravljen na najino zadnje dejanje? Seveda, draga moja Johana. Cenjeni obiskovalci, cenjene obiskovalke, pozdravljeni na današnji prireditvi. 2 pomembna dogodka obeležujemo danes. 16. občinski praznik občine Tišina in otvoritev obnovljenega Batjanijevega dvorca in novega zdravstvenega centra. Na oder vabim slavnostnega govornika na današnji prireditvi, župana občine Tišina, gospoda Franca Horvata. Spoštovani dr. Dejan Köves, zasebni partner, soprogo Brigito, spoštovane občanke in občane občine Tišina, člane občinskega sveta občine Tišina, župnik Boštjan Čeh, Egveličanski duhovnik Miti Andrejek, dragi kolegi, župani in predstavniki občin, sodelavci občinske uprave, cenjeni gostje. Vsem naj vam velja prisrčen pozdrav na današnjem praznovanju 16. občinskega praznika občine Tišina ter otvoritvi obnovljenega Batjanijevega dvorca zdravstvenim centrom. Da, uspelo nam je. Uspelo nam je uresničiti dolgoletno željo ne samo vaščanov Tišine, ampak vseh občanov občine Tišina po obnovi žal zapuščenega Batjanijevega dvorca. Gospod grof, iz vašega grdega račka se je rodil prelep labod, ki je ponos v okolici in ponos vsem nam, ki smo se skupaj trudili, da ga obudimo v življenje.
Da, s projektom javno-zasebnega partnerstva nam je uspelo obnoviti razrušen dvorec ter zgraditi nov zdravstveni center. V projektu kot zasebni partner nastopa živo v parku dr. Dejana Köveša, zdravnika družinske medicine ter občine Tišina kot javnega partnerja. Na tem mestu bi se vam zahvalil, dr. Dejan Köveš, da ste v težkih gospodarskih časih se odločili in sprejeli ponudbo ter kot zasebni partner stopili v projekt javno-zasebnega partnerstva z občino Tišina. Kljub drugačnim mnenjem, celo negativnim javnim mnenjem, javno-zasebni partnerstvi, lahko povem, da je to učni in odličen primer dobre prakse na tem področju javno-zasebnega partnerstva. Je primer odličnega sodelovanja, ker smo vedno zasledovali cilj, da projekt uspešno zapeljemo do njegove realizacije. Kot smo pripeljali, kljub ne preveč optimistični podpori Ministrstva za zdravje, če se imate le še papirje, kjer so še prostori, smo prek pripeljali do konca. Vsekakor želimo v tem partnerstvu nadaljevati zgodbo, da pridobimo vse koncesije ter zdravstvenem centru damo njegovo polno vlogo. Kot nismo v prvi prepreki klonili in obupali pri obnovi dvorca, tako bomo tudi, to sem popolnoma prepričan, uspeli pridobiti manjkajoče koncesije. Seveda ne razumem vlade in ministrstva za zdravje, da ne podpre projekta, ter za sklepom brez možnosti pritožbe zavrne koncesije. Ko se pa po drugi strani ta ista vlada na velika usta hvali, da bo s projekti javno-zasebnega partnerstva gradila velike infrastrukturne projekte, kot so drugi tir do Luke Koper. To isto ministrstvo za zdravje je do vloge občine Tišine odobrilo vse preostale vloge za podelitev koncesij oziroma ni sklepom zavrnilo. V prostorih obnovljenega dvorca za mano bo nova poročna dvorana z urejeno kletjo za priložnostne pogostitve, ki so vlasti občine Tišine. Prostore v obnovljenem dvorcu se bo z občinskimi prostori delila tudi lekarna, ki je se do sedaj v občini Tišine še nismo imeli. Saj se je bilo potrebno za vsak recept zdravilo zapeljati ven iz občine, ali v Mursko Soboto ali Bradance. V novem zdravstvenem centru so svoje prostore našli dve ordinacije družinske medicine, ordinacija pediatrija, zobozdravnika, dve fizioterapije za cerebralno paralizo ter pisarna za nenujne prevoze. Nov zdravstveni center je v lasti, kot sem že prej povedal, zasebnega partnerja dr. Dejana Köveša. Sedaj, ko smo projekt pripeljali do njegove otvoritve, bi se želel zahvaliti vsem, ki so sodelovali pri tem, da lahko danes odpiramo obnovljen dvorec in zdravstveni center. Zahvalil bi se članom sedanjega in prejšnjega sklica občinskega sveta za konstruktivno podporo projektu. Ta projekt je imel vedno soglasno podporo, vedno se je iskalo rešitve z namenom napredovanja projekta, ter se ni iskalo le manjkajočih vejic za pik. Zato sem prepričan, da nam je tudi zato uspelo ta projekt pripeljati njegovi uspešni realizaciji. Vsebej se bi rad zahvalil članu komisije za tako imenovane za grad, predsedniku, gospodu Istoku Trček, ter članoma, gospe Darinki Budanec in Boštjana Žapariču. Zahvala prav toge članoma komisije za izbor zasebnega partnerja, gospodu Milanu Karvilju in gospodu Andreju Horvatu. Iskrena zahvala gre tudi dr. Boštjanu Ferku iz Inštituta za javno-zasebno partnerstvo, Zavod Turjak, za vso strokovno pomoč pri projektu. Saj nam je tudi z njegovo pomočjo uspelo pripraviti tako dober projekt. Seveda župan ne more brez dobre ekipe, zato hvala sodelavci občinske uprave, ki je svoje delo opravila izjemno ter odlično. Še posebej pa zahvala skrbnici projekta, direktorji občinske uprave, magistrici Mateji Križmanič-Terkeš. Pred časom, ko še je bil projekt v fazi gradnje, je bilo v ene izmed lokalnih časopisov zapisano, da bo tudi župan moral slediti projektu in urediti park, ki ujema dvorec. Danes lahko sporočim, da je projekt revitalizacije parka na Tišini pripravljen že pred časom, ter čaka samo na izvedbo. Z vsemi soglasji, tudi soglasjem Zavoda za spomeniško varstvo iz Maribora. Projekt zajema novo zasaditev dreves, ureditev sprehajalne poti, ena bo prečkala potok Mokoš, moje levo, ter se zaključena na parkirišču pri pokopališču na Tišini.
druga zvije na desno, predvidenemu zunanjemu paviljonu. Vključene otroško igrišče, fitness na prostem, kolesarsko počivišče. A žal danes ni razpisa, na katerega bi se lahko prijavil. Čeprav je vsebina projekta skladna za smernicami, ki jih je Vlada Republike Slovenije potrdila ter poslala v Brusel. Danes, ko smo že zadnji dan, zadnji tretjini tretjega leta nove finančne perspektive, Vlada Republike Slovenije še ni objavila skoraj nobenega razpisa, na katerega bi se lahko občine prijavile. V poročilu, ki ga je pred časom objavila vlada, je bilo do sedaj razpisano samo 500 milijonov evrov, 3,5 milijarde, koliko ima na razpolago Slovenija. Se pravi samo 1/7. Izplačeno je bilo samo 82 milijonov, ali manj kot 3% vseh sredstev, ki jih imamo na razpolago. Zelo žalostno pa je dejstvo, da za pripravo in izvedbo razpisov za tako imenovano tehnično pomoč bilo že porabljenih 80% sredstev. Se pravi, zelo malo so delali in na veliko potrošili. Kljub današnjemu slavu in veselju, ki nas preveva v tem lepem objektu, je potrebno podariti, da to tako mačehovskega odnosa do podeželja še ni bila nobena vlada Republike Slovenije, kot ima sedanja vlada. Kljub temu, da Sloveniji še živi več kot polovica prebivalstva na podeželju. Na eni strani se povečujejo iz obvezni izdatki občin za socialno, zdravstvo, šolstvo in s predpisi, ki jih sprejema vlada, te se obveznost prevaljuje na proračun občine. Na drugi strani pa vlada zmanjšuje višino povprečnine občinam. Tako se možnosti občini, da bi izvajali tudi druge naloge iz zakona v lokalni skupnosti, zmanjšujejo. Kamalo več ne bo sredstva za pokrivanje prej naštetih obveznosti šolstva, zdravstva, sociale, kaj šele, da bi še šlo v kakšne investicije. Samo v letošnjem letu je in bo občina Tišina prejela 540 tisoč evrov manj iz naslova povprečnine, kot nam pripada po zakonu o financiranju občin. Enako se dogaja sredstvi za sofinanciranje investicij, ker bomo letos prejeli samo nekaj čez 30 tisoč, morali pa bi 4% primerne porabe. Ko vse to skupaj seštejemo, pridemo do skoraj 700 tisoč evrov sredstev, ki bo letos manj v proračunu občine Tišina in to sedaj že tretje leto zapored. Da si boste občanke in občane občine Tišina in spoštovani gosti lažje predstavljali, o čem govorim, to je višina vložka zasebnega partnerja v tem projektu in to vsako leto, ne samo letošnje. A prepričan sem, kot me tukaj vidite, kljub žalosti srcu, da če bomo verjeli v svoje projekte, kot smo enotno verjeli in stali v izvedi projekta obnove Batjanovega dvorca in zdravstvenega centra, bomo tudi izpeljali vse zastavljene cilje. A pustimo žalosti in razočaranje jar gospodi iz Ljubljane, se bomo danes podelili tudi občinska in športna priznanja. Letošnji nagrajenci občinske praznikosti ljudje, ki ste svojim delom in karizmo zaznamovali naš prostor in pomenesli ime naše občine širom domovine in tudi tujine. Naj vam bodo letošnja nagrada spodbuda za naprej, cenjeni slavljenci, in hvala vam za vaš doprinos k razvoju naše občine. Iskrene čestitke v mojem imenu in imenu občine Tišina. Spoštovane občanke in občane občine Tišina, ob 16. občinskem prazniku vam vsem srca čestitam in želim, da bi v upanju, ki nikoli ne sme umreti, živimo in delamo za skupno dobro, ter ustvarjamo odlične pogoje za osebno, kot tudi družbeno rast vsakega posameznika. Današnji dan je namenjen praznovanju veselja. Užijte ga čim večji meri, ter vse dobro vam želim ob 16. občinskem prazniku občine Tišina. Hvala. Slavnostna prireditev ob občinskem prazniku je tudi priložnost, da se spomnimo najbolj izjemnih in posebnih ljudi, ki živijo med nami. Občanov, ki svojim načinom življenja, izjemnimi uspehi in dolgoletnim delom na številnih področjih spreminjajo utrip in podobo našega kraja. Nekaterim izmed njih, tako kot tudi vam, cenjeni nagrajenci, občina Tišina vsako leto izkaže posebno čast s podelitvijo občinskih priznanj. Zato na oder vabim župana občine Tišina, gospoda Franca Horvata in direktorico občinske uprave, gospo magister Matejo Krizmanič-Telkeš, da podelite priznanja občine Tišina za leto 2015. Priznanje, zahvalno listino, prejme Vera Debelak iz Petanjcev.
Vera Debelak je že vrsto let prostovoljno aktivna v hiši sadežev družbe Murska Sobota, kjer redno izvaja delavnice z področja kuhanja in šivanja. Sodeluje v projektu Varna pot v šolo. Kot prostovoljka sodeluje tudi v projektu Starejši za starejše. Je redna krvodajalka in kot članica območne organizacije Rdečega križa Murska Sobota zelo aktivna in svojim delom v prostem času pomaga pri izvedbi programa dela. Že vrsto let skrbi za urejenost treh vaških obeležij na Betajncih – kapelo, križ v križišču in križ na pokopališču. Je tudi vrsto let aktivna članica župnijske Karitas Tišina, kjer opravlja funkcijo blagajnika. Po potrebi in dogovoru z vodstvom pa obiskuje bolne in ostarele na domu in jim pomaga pri različnih potrebah. Je kot aktivna članica govedorejskega društva Tišina, kjer opravlja funkcijo članice nadzornega odbora. Od leta 2014 je članica vaškega odbora Petajnci. Priznanje zahvalno listino prejme Eva Vezjak iz Gradišča. Ema Vezjak je mati dveh otrok. Po poroki se je preselila v Gradišče, kjer se je takoj vključila v vaško življenje in bila aktivna na številnih področjih v vasi. Leta 2006 se je kot članica Društva upokojencev Tišina posvetila kulturi in ustanovila manjšo glasbeno skupino, ki se je v letu 2008 na njeno pobudo številčno povečala in se poimenovala Cvetje v jeseni. Ker so v skupini večinoma ljubiteljski glasbeniki, brez posebne glasbene izobrazbe in starejši, je pogosto prihajalo do osipa članstva, kar je gospa Ema znala spretno nadoknaditi z novimi člani. Kot vodja skupine se je ves čas trudila za dvig kvalitete, kar je uspelo, in to s trajnim delom in odrekanjem družinskih obveznosti. Skupina je vadila in se izpopolnjevala do te mere, da so jih začeli vabiti na razne prireditve v Pomurju in tudi izven. Že v začetku so imeli več kot 30 nastopov, kjer so zastopali Društvo upokojencev Tišina in s tem ne nazadnje tudi občino Tišina. Ema Vezjak je organizatorica koncerta ob Ivanocijevih dnevih, na katerem sodelujejo tudi glasbene skupine iz drugih občin. Pod njenim vodstvom je skupina vedno bolj znana, zato jih radi vabijo na številne prireditve. Med najbolj odmevnimi je bil nastop na taboru Nove Slovenije v Beltincih. Skupina se sama financira in si potovanja, obleke in instrumente kupuje in krije sama. Ema deluje tudi v turističnem društvu Gradišče. Na zadnjem občnem zboru Društva upokojencev Tišine pa je bila izvoljena v upravni odbor, kjer bo kot koordinatorka skrbela za dvig kulture v društvu. Za svoje požrtvovalno delo ni plačana. Deluje ljubiteljsko, še več. Velikokrat določene manjše stroške skupine pokriva iz lastnega proračuna. Priznanje, zahvalna listina, prejme Franc Ülen iz Rakovec. Franc Ülen je že vrsto let eden izmed najaktivnejših vaščanov vasi Rankovci. V vasi ni bilo prireditve, na kateri ne bi bil prisoten. Pa naj bo to športna, gasilska ali kakršnakoli druga prireditev ali delovna akcija. Že vrsto let je v upravnem odboru športnega društva Dovel Rankovci. Gasilskem odboru, prav tako je bil vrsto let član vaškega odbora Rankovci. Njegova zelo pomembna vrlina je zanesljivost in je človek, ki ne pozna besede ne. Od leta 1968 je član gasilskega društva Rankovci in je gasilec druge stopnje s statusom veterana z dobljenimi odlikovanji za 10, 20, 30 in 40 let.
V smrti očeta, ki je bil gasilski blagajnik, je leta 1988 prevzel blagajniške posle, ki jih vestno in natančno upravlja še danes. Prav tako je tudi aktiven član društva upokojencev Tišina. V občini ni gasilske slovesnosti ali prireditve, na kateri bi manjkala njegova prisotnost. Gospod Franc Ulen je oseba, ki bi ga vsak z veseljem želel v svoji sredini. Priznanje župana prejme Eva Zorjan iz Petanjcev. Eva Zorjan je v letih 2012-2016 obiskovala srednje poklicno in tehniško šolo Murska Sobota, smer okoljevarstveni tehnik. Vse skozi je bila pridna dijakinja, zelo komunikativna, pravična, zvedava in venomer je težila k popolnosti. Tako pri izdelavi zapiskov, izdelavi seminarskih nalog, kot tudi pri izkazovanju znanja. Če z oceno ni bila zadovoljna, si je le to želela čim prej popraviti. Zanimanje je izkazovala tako za naravoslovne kot družboslovne predmete. Četrti letnik je ravno tako kot vse ostale zaključila z odličnim uspehom. Na poklicni maturi je osvojila 23 točk in postala zlata maturantka z vsemi možnimi točkami. Priznanje župana prejme Sara Sršen iz Vanče vasi. V teku štiriletnega izobraževanja je Sara pustila velik pečat na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer. Vsa štiri leta je razred končala z odličnim učnim uspehom in vse zaključene ocene so bile vedno petice. Zelo aktivna je bila v razredni in šolski dijaški skupnosti. Saj je bila dve leti predsednica razredne skupnosti, eno leto pa je bila na čelu šolske dijaške skupnosti. Kot aktivna plesalka je bila članica šolske plesne skupine, ki je sodelovala na vseh pomembnih šolskih, občinskih in drugih kulturnih in športnih prireditvah. Dvakrat je ta plesna skupina zasedla drugo mesto in sicer srebrno priznanje na državnem šolskem plesnem festivalu. Udeležila se je številnih tekmovanj znanja. Med drugim je na državnih tekmovanjih iz znanja kemije trikrat prejela srebrno preglovo plaketo. Sodelovala je tudi na državnem srečanju mladih raziskovalcev z raziskovalno nalogo z področja psihologije. Kot krona vsega pa je njen uspeh na splošni maturi, saj je postala zlata maturantka in prejela Miklošičev kipec. Priznanje župana prejme Marjan Šiftar iz Petanjcev. V vsaki organizaciji, ustanovi, društvu so ljudje, ki niso v ospredju, a s svojim trdnim in neumornim delom skrbijo za njen razvoj in povezovanje ter sodelovanje vseh, ki so del nje. Za vedno večjo prepoznavnost občine Tišina v slovenskem prostoru in preko njenih meja kot podpredsednik ustanove dr. Šiftarjeve fundacije skrbi gospod Marjan Šiftar. Ustanova, ki je letos praznovala 20 let svojega delovanja, se vse skozi trudi, da se ime občine Tišina pogosto pojavlja ob njenem bogatem in raznolikem delovanju. To se odraža v stikih z veleposlaniki različnih evropskih držav. Slovencev v zamejstvu, kot so beneški Slovenci, koroški Slovenci in Slovenci na Madžarskem. Gospod Marjan Šiftar je bil veleposlanik Republike Slovenije v Makedoniji. Zato mu delo s tujini voditelji nikakor ni tuje. Je diplomant, pravnik, podjetnik in ima izjemen čut za iskanje pozitivnega v človeku. Ob novih poznanstvih, srečanjih in obiskih rad izpostavi in poudari, da prihaja iz občine Tišina. Njegov odnos in stik z obiskovalci vrta spominov in tovarištva na Petanjcih je zelo pristen, domač, pa vendar na strokovni ravni, ki pusti pri sogovorniku velik pozitiven pečat,
saj zelo razgleden človek in človek, ki zna prisluhniti sogovornikom. Vse skozi se trudi in želi, da bi občino Tišina predstavil kar največjemu krogu ljudi, tako doma kot izven meja naše domovine. Ne smemo pozabiti, poudariti, da je gonilna sila pri delovanju ustanove dr. Šiftarjeve fundacije ravno gospod Marjan Šiftar, ki v srcu nosi ljubezen do domovine, do domače občine, ki si želi, da bi občina Tišina postala čim bolj prepoznavna po vseh svojih naravnih danostih, med katere spada tudi vrt spominov. V zahvalo za ves dosedanji trud in delo pri čim večji prepoznavnosti občine Tišina izven njenih meja, župan občine Tišina Franc Horvat podeljuje županovo priznanje Marjanu Šiftarju iz Petanjcev, ki bo spregovoril nekaj besed. Hvala lepa za to možnost, spoštovani zbor, spoštovani gospod župan. Dovolite mi, da ob čestitkah najprej vsem, ki so kakorkoli so prispevali k temu, da danes skupaj s velikim zadovoljstvom lahko odpiramo ta izjemno obnovljeni in obogateni Batini dvorec. Ob teh čestitkah in zahvali za to priznanje mi dovolite tudi, da osebnem in dovolim se v skupnem imenu izrazim tudi sožalje gospodu županu. In dovolite mi, da še dodam dve misli oziroma nekaj stavkov. Prvič, z velikim zadovoljstvom vsem vam ali vsem nam prenašam pozdrave in čestitke častnega občana občine Tišina, akademika dr. Antona Ratoše, ki se žal zaradi svojih zdravstvenih razlogov ni mogel odzvati vabilo, da bi se udeležil te svečanosti in bil tudi danes z nami, kot je bil že mnogokrat doslej in verjamem, da bo tudi še naprej. In drugič, priznanje, za katerega se v osebnem imenu zahvaljujem, doživljam in dojemam kot priznanje vsem tistim, ki so ali smo soustvarjali ali še soustvarjamo podobo ustanove dr. Šiftarja fundacije. Vsem tistim, ki so meni bili najbližji in ki so bili začetniki te zgodbe, zgodbe vrta spominov in tovarištva in fundacije. Vsem številnim sodelavcem in prostovoljcem, katerih delo je bilo doslej in je vtkano v delo in uspehe, ki so naši skupni uspehi te naše ustanove. Ne nazadnje tudi vsem sodelavkam in sodelavcem občinske uprave z gospodom županom in gospod direktorico na čelu, ki stojita ob strani, da lahko skupaj soustvarjamo čim boljšo podobo in ustanove in vrta in s tem tudi podobo naše tišinske občine. In nazadnje, vsem različnim civilno-družbenim partnerjem v našem in širšem lokalnem in slovenskem in tudi čezmejnem okolju, s pomočjo kateri smo in soustvarjamo to, kar pač ta ustanova dela in nas predstavlja. In v tem okviru dovolite, da vendarle sem za hip tudi oseben, namreč je oseba, ki je vsega začetka nastajanja vrta spominov in tovarištva bila in je povezana z to zgodbo. To je Kolman Marga. Hvala ti. In dovolite mi, naj ne izveneva kot puhla fraza, kot puhlica, kot je običajno ob takih priložnosti, ko se zahvaljujemo za priznanja, ki jih prejemamo v različnih priložnostih, da bomo enako uspešni, da se bomo trudili še naprej. Seveda se bomo. In z velikim ponosom in zadovoljstvom bomo soustvarjali, kolikor je v močeh mojih in naših sodelavcev v fundaciji, najširšega kroga prostovoljcev, da bi prispevali kar največ, ker še lepši, še boljši, podobi k skupnemu dobru v našem lokalnem občinskem okolju in da bi, kot je nekajkrat gospod župan na sejah občinskega sveta, ko smo obravnavali delo naše fundacije, dejal, bomo še naprej skušali biti čim boljši ambasador nas vseh v širšem lokalnem državnem in tudi mednarodnem okolju. Še enkrat hvala gospod župan, gospodom svetnikom, svetnicam prav tako in vsem vam in vsem nam čim lepši današnji dan. Hvala lepa. Iskrene čestitke vsem dobitnikom priznanja. V naši občini so tudi izjemni športniki.
Zaradi njih je naša občina znana širom Slovenije in tudi v tujini. Najprej bomo podelili priznanja za naj športnika občine Tišina za leto 2015. Prvo nagrado prejme Simon Špilak iz Trobovce. Simon je profesionalni kolesar in je član ekipe Katjuša iz Rusije. V letu 2015 je osvojil laskavi naslov Slovenski kolesar leta. Drugo nagrado prejme Samo Zelko iz Petajcev. Samo Zelko je športni strelec, ki tekmuje za standard zračno puško za strelsko društvo Koloman Flisar Tišina. Tekmuje v drugi državni ligi in je tudi rezervni član za prvo ekipo. Tretjo nagrado prejme Tjan Kazar iz Tišine. Tjan Kazar je mladi strelec v klubu strelsko društvo Koloman Flisar Tišina, ki tekmuje serijsko zračno puško. Je član prve ekipe v državni pionirski ligi in regijski pionirski ligi za mlade. Sledi podelitev priznanj za naj športnico občine Tišina za leto 2015. Prvo nagrado prejme Saša Marija Ratnik iz Krajne. Saša Marija Ratnik je športna strelka, ki tekmuje standard zračno puško za strelsko društvo Koloman Flisar Tišina. Nastopa v najvišji državni ligi in je bila dolgoletna reprezentantka, a se je zadnja leta odločila svoje mesto v reprezentanci prepustiti mlajšim tekmovalkam. Drugo nagrado prejme Melisa Žalik iz Vanča vasi. Melisa Žalik nastopa standard zračno puško za strelsko društvo Koloman Flisar Tišina v drugi državni ligi ter mladinski državni ligi. Tretjo nagrado prejme Natalija Pavlinjek iz Tišine. Natalija Pavlinjek je tekmovalka v atletiki atletskega kluba Panvita. V slovenskem in mednarodnem okolju je dosegla rezultate, ki uvrščajo svojo starostni kategoriji slovenski vrh. Sedaj sledijo priznanja za naj športno ekipo občine Tišina za leto 2015. In prvo nagrado prejme strelsko društvo Koloman Flisar Tišina iz Tišine. Strelsko društvo Koloman Flisar Tišina velja že tradicionalno za enega izmed najuspešnejših klubov v Sloveniji. Nastopa v najvišji državni ligi, kar je uspelo le nekaterim redkim klubom v državi. Prav tako nastopa z ekipo v drugi državni ligi in v tretji državni ligi. V vseh treh državnih ligah se nastopa v absolutni konkurenci. Mlajše generacije pa nastopajo v državni ligi za mlade, v kategorijah osnovnošolcev do srednješolcev. Pričenjamo s podelitvijo priznanj za perspektivnega športnika občine Tišina za leto 2015. Priznanje prejme Iztok Rebrica iz Gradišča. Iztok Rebrica je mladi strelec v klubu strelskega društva Koloman Flisar Tišina, ki tekmuje serijsko zračno puško. Je pomemben člen prve ekipe v državni pionirski ligi in regijski pionirski ligi za mlade. Priznanje prejme tudi Luka Jablanovec iz Tropovcev. Luka Jablanovec je mlad športnik, kolesar, član kolesarskega kluba Tropovci iz Tropovcev.
V starostni kategoriji dečkov C je postal državni prvak na državnem prvenstvu v cestnem kolesarstvu. Priznanje je osvojil tudi Mario Gobar iz Murskih Črncev. Mario Gobar je bivši član karate kluba Murska Sobota. Dobil je certifikat na svetovnem prvenstvu. In kot zadnje bomo podelili priznanje za najperspektivno športnico občine Tišina za leto 2015. Priznanje prejme Natalija Gergej iz Gradišča. Natalija Gergej je mlada strelka v klubu Strelsko društvo Koloman Flisar Tišina, ki tekmuje serijsko zračno puško. V letu 2015 pa je začela nastopati tudi v višji kategoriji z standard zračno puško. Nastopa v tretji državni ligi. Priznanje prejme tudi Marina Gobar iz Murskih Črncev. Marina Gobar je bila članica karate kluba Murska Sobota. Dobila je certifikat na svetovnem prvenstvu. Že leta 2004 so se pričela dopisovanja z Zavodom za varstvo kulturne dediščine Slovenije, območna enota Maribor. Vendar smo z njihove strani šele 30.4.2007 dobili konkretnejša navodila, kako rešiti nastalo situacijo, od takrat naprej pa so se vrstili nešteti sestanki z raznimi institucijami, usklajevanja, ki smo jih že podrobneje predstavili, zato se sedaj osredotočamo za na nas najpomembnejši datum v tej zgodbi, ki je zagotovo 17.3.2014, ko je bila podpisana pogodba o javno-zasebnem partnerstvu za projekt Rekonstrukcija Batjanjevega dvorca za živo v parku DOO, ki jo zastopa Dejan Köves, doktor medicine, specialist splošne medicine. Takrat se je začela zgodba, katere z vsaj delno srečnim koncem se sedaj lahko veselimo. Zasebni investitor je 19.2.2015 pridobil gradbeno dovoljenje za ureditev zdravstvenega centra, v katerem pa bo poleg ordinacij še prostor za fizioterapijo, lekarna. Del zgradbe pa bo še vedno v javni lasti in v tem delu se nahaja poročna dvorana, pod njo pa urejena klet. Še istega leta je zasebni partner sklenil pogodbo z izvajalcem del, ki je pričel z vsemi potrebnimi deli. Občina kot javni partner pa je sporedno pripravljala projekt za ureditev parkirišča parka in izvedla ureditev parkirišča. Sodelovanje med zasebnim in javnim partnerjem je ves čas investicije bilo vzgledno, kar je tudi omogočilo, da so dela zaključena ter se projekt s pripadajočo okolico lahko preda svojemu namenu. Ponosni smo in se zahvaljujemo zasebnemu partnerju Živa v parku DOO, ki je zastopa Dejan Köves, doktor medicine, specialist splošne medicine, da je skupnimi močmi uspel projekt javno-zasebnega partnerstva, ureditev zdravstvenega centra in s tem v naše okolje nesel novo pridobitev, novo dogajanje, novo ponudbo, novo upanje. Sedaj pa prosim, da se nam na odru pridruži dr. Dejan Köves, zasebni partner obnove Batjanjevega dvora. Najprej hvala lepa za topel pozdrav. Se upravičujem, če me bo zmes preplavljala čustva.
V bistvu bi dosti rajši bil v tisti ordinaciji notri ena na ena, pa vam vsakemu posebej razlagal, kako je bilo. Ampak, ker so proslave pač stvar za množico, bom kratek, moram pa se ob tej priložnosti vseeno zahvaliti številnim ljudem, ki so mi pri tem projektu pomagali. Vse je bilo že povedano, kako se je začelo, kakšne težave smo imeli, zato bi se jaz osredotočil predvsem na ta bolj veseli del, se pravi, na ta končni cilj, ki smo ga dosegli za skupnimi močmi in se ob tem zahvalil tistim, ki so mojo mogoče malo noro pa zmedeno idejo uspeli spraviti pod streho. To so prijatelja Tere in Majda Cipot, ki jo moram prva omeniti, ki sta prva v bistvu zvedela za to mojo idejo in sta jo računsko in ekonomsko uspela spraviti v neke normalne okvirje. Potem se moram seveda zahvaliti preaktivnemu biroju Lazar in gospodu Tomažu Lazarju, ki je vse to po neštetih posvetih z Zavodom za varstvo kulturne dediščine spravil v tako obliko, kot je sedaj. Gradbeništvo Durič z vsemi podizvajalci, ki ne bom vseh našteval, ker bi trajalo predolgo. Gospodu nadzornemu Ficko Bojanu, seveda gospodu Županu za res zgledno sodelovanje in občinskemu svetu za zgledno sodelovanje, gospe direktorici občinske uprave, ki, s katero smo veliko sodelovala in ki me je včasih v težkih trenutkih tudi uspela potolažiti, da bo vse dobro. In seveda se moram nazadnje zahvaliti tudi svoji družini. Mama, hvala za ime Žiba. Žiba v parku je tvoje ime in pomeni življenje. In mislim, da je ravno to ime prineslo optimizem, da smo uspeli projekt končati. Aleš, tebi hvala, ker si na mesto očeta praktično vodil gospodarstvo. Nina in Leon, vama hvala, ker sta strokovno in drugače pomagala, da ima stvar takšno obliko, kot je, in sta me včasih usmerjala v, upam da, pravo smer. Brigita, tebi pa hvala, da si stala v tem nemirnem duhu, ko bi ti kaj drugega pripadalo pri teh letih in da skupaj peljemo ta projekt. Še nekaj bi rad poudaril pri vsem tem projektu, pri tem, kar smo dosegli. Vse, kar smo delali, od ideje do končne izvedbe, do ekonomskih analiz, do tega, da nam je seveda izpustil sem Ljubljansko banko in ljudi, ki delajo v Ljubljanski banki, ki so omogočili, da je ta projekt nastal, vse je plod našega domačega pomurskega, prekmurskega znanja. In nekako se mi je sinoči utrnila misel, ki jo bom malo ukradel, ne samo v kmetijskih panogah diši po Prekmurju, tudi gospodarstvo in zdravstvo diši po Prekmurju. Ta projekt diši po Prekmurju in bo živel za Prekmurje. Nekaj besed bi namenil gospodom, ki krojijo zdravstveno politiko. Glejte, tako kot smo ljudje različni in se spreminjamo, tako se tudi krojimo različno naša oblačila. In včasih je treba kaj ki popraviti, dodati. Pustite nam, ki delamo neposredno in nam dovolite včasih, da naredimo kaj malo po svoje, ker smatramo, da smo najbolj poklicani za to, ker vidimo sistem od znotraj. Ne bo se podrl svet, če nam pustite vse majhne spremembe. Gospod Župan, vem, da preživljate težke trenutke,
Še enkrat iskreno sožalje v mojem imenu in v imenu mojih sodelavcev. Rad bi pa končal z tem, kar imam najraje. Obožujem stare filme, starejši od mene se boste spomnili filma Casablanca. Končal bi z zadnjim stavkom, ki sta si ga izmenjala. Rik in francoski oficir, upam, da je to začetek dolgega in tesnega prijateljstva. Hvala. Hvala, doktor Kövesu. Prosim, da se nam na odru še enkrat pridruži gospa Brigita Köves, gospod župan Franc Horvat in gospa direktorica občinske uprave Mateja Križdanič-Telkeš in seveda dok drug kot Dejan Köves. Gospod Köves, jaz imam v občini in občinski upravi, smo dobili vedarjeno sliko, ki ponazarja oziroma prikazuje stari razrušeni grad. Tista je končana zgodba. Mi vam pa bistvo v spomin na današnji dan in za nadaljne sodelovanje poklanjamo delo našega slikarja, gospoda Vinka Gajšta, nov zdravstveni center, da boste imeli vedno v spomin na ta dan, ko smo odprli nov zdravstveni dom in obenem tudi zahvalo moje imenu, imenu občanov za vaš pogum, da ste stopili na to pot skupnega javno-zasebnega partnerstva. Še enkrat iskrena hvala in upam, da se naša zgodba začne z drugim korakom, se pravi uspešno zgodbo, kot smo jo začeli pred dobrimi dvemi leti. Vsekakor pa, tako kot pravi naš pregovor, da hišo, da ženska drži po konci tri vogala in še četrtega pomaga moškemu. Iskrena hvala vam, gospa Brigita Köves, da ste stali ob strani doktor Kövesu, da smo res skupaj uspeli pripraviti ta projekt in še enkrat. Bog plati.